14 najlepših deklet se nahaja nocoj tukaj v Ljubljani. In to je trenutek, ki so ga čakale več mesecev. Finalni izbor Miss Universe Slovenije 2015. Lepo večer vsem, moje ime je Kali Kolonič in oglašam se vam uživo iz zakulisja Grand Hotela Union v Ljubljani, kjer 14 finalistk že nestrpno čaka, da vas končno spozna. Moje ime je Neža Tavčar in prihajam iz Žirov. Študiram kozmetiko, kar me zelo veseli. V prostem času rada spoznavam nove ljudi. Moje ime je Amadeja Teraš, prihajam iz Mojstrne in imam 25 let. Sem diplomirana športna trenerka, moja največja ljubezen je šport, v prostem času pa rada potujem in berem. Sem Daniela Zagorščak, stara 27 let, živim v Kopru, končujem diplomsko delo na fakulteti za vede o zdravju, zaposlena kot medicinska sestra, v prostem času rolam in berem. Sem Samantha Mihelič, stara sem 20 let, prihajam iz okolice Ptuja, sem komunikativna, prijazna, kreativna in v prostem času se rada ukvarjam za šport. Moje ime je Lela Ličina, stara sem 18 let, prihajam iz Kamnika, izobražujem se za tehnik računalništva, v prostem času se rada posvetim prostovoljstvu, pisanju in branju. Moje ime je Sanela Julič, prihajam iz Borovnice, stara sem 25 let, po izobrazbi sem ekonomski tehnik. V svojem prostem času se rada sprehajam v naravi ter uživam v plesu. Sem Lana Nastja Anžur, stara sem 23 let in študiram pravo, ukvarjam se tudi z glasbo, v prostem času pa se odpravim tudi teč, plezat ali pa v hribe. Moje ime je Sara, stara sem 22 let, prihajam iz Šmartnega ob Paki. Na univerzi v Mariboru študiram arhitekturo, prosti čas pa rada izkoristim za potovanja in obisk fitnesa. Moje ime je Sanja Mihič, prihajam iz Ljubljane, študiram vzgojiteljsko šolo, v prostem času rada plešem in zabavam se z družbo. Sem Ana Halvožan, prihajam iz Slovenskih Konjic, stara sem 18 let. V prostem času se rada ukvarjam z športom, hodim v fitness, sem zelo disciplinirana in strajna, rada se pa ukvarjam z modo. Moje ime je Katja, prihajam iz Kočevja, stara sem 20 let in študiram psihologijo na Univerzi v Ljubljani. V prostem času rada kolesarim, tečem in se ukvarjam s fitnessom. Sem Urška Novak, stara sem 23 let, prihajam iz Maribora in bom kmalo diplomirana organizatorka turizma. Najraje se ukvarjam z manekenstvom, fotografijo in pohodništvom. Sem Anja Kragelj, prihajam iz Celja, stara sem 21 let, sem članica dobrodelnega kluba ter študentka Mednarodne fakultete za družbene in poslovne študije. Imam rada živali in šport. Moje ime je Pija Sara Odlak, stara sem 27 let, prihajam iz Maribora. Ukvarjam se z manekenstvom, v prostem času zelo rada jaham in fotografiram in obožujem hrano in morje. Videli ste 14 finalist letošnjega izbora Miss Universe Slovenije 2015. No, v tem trenutku so dekleta še vedno tukaj z mano v moji družbi v zakulisju, že čez nekaj trenutkov pa bodo z vami uživo na odru. V prvem delu bodo nosile kolekcijo, najnovejšo seveda, Kik tekstiljen in čevlje Humanik. Torej, spoznajte letošnjih 14 finalistk za Miss Universe Slovenije 2015. Z
nami je Neža Tavčar. Amadeja Teraš. Danijela Zagorščak. Samanta Mihelič. Lejla Ličina. Sanela Jolič. Lana Nastja Anžur. Sara Radulović. Sanja Mihić. Ana Halužan. Katja Trdan. Urška Novak. Anja Kragel. In Pia Sara Odlak. Dobro večer in dobrodošli na 14. izboru za Miss Universe Slovenije 2015. Moje ime je Kali Kolonič in resnično vesela sem, da vas lahko tudi letos peljem skozi večer poln lepote, mladosti in seveda glamurja. Največje sanje se bodo danes uresničile točno tukaj, na tem odru, v dvorani Grand Hotela Union, eni izmed deklet, ki jih lahko vidite na odru. Vsi, ki danes žal niste mogli biti z nami v naši družbi, tukaj v dvorani, vas vse lepo pozdravljam na drugi strani. Gre namreč za zgodovinski dogodek Miss Universe Slovenije, kajti prvič v zgodovini izbora smo live v prenosu preko live streaminga oziroma prenosa v živo preko portalov govori.se in ekskluzivno.si. Tako da v tem trenutku pozdravljam vse oboževalce Miss Universe, ki nas gledate širom po svetu, namreč ravno v tem trenutku nas gleda več kot 70 držav po svetu. Sigurno sem, da že imate tako na prvi uč svojo favoritko. Če je njeno ime med top 10, boste izvedeli v tem trenutku. Tako, drage dame, dragi gospodje, prosim za en velik aplavz in pozdravite še enkrat naših top 14 za letošnji Miss Universe Slovenije 2015. Vseh 14 tekmovalk se je že predstavilo članom žirije v predhodnem tekmovanju oziroma ocenjevanju hotelu Habakuk. In seveda žirija je imela spet to nehvaležno vlogo, da je morala od 14 izbrati samo 10 deklet, ki nadaljujejo današnjo pot do naslova Miss Universe Slovenije 2015. Žal mi je, pravila so pač takšna in res je bila naloga izjemno težka. Kar je zelo, zelo pomembno, vseh 10, ki bo nadaljevalo tekmovanje, bo začelo od začetka, se pravi z nič točkami, in strokovna komisija jih bo ocenjevala torej iz ničle. Najprej v kopalkah, potem v lepih večernih oblekah vesne spoza in na koncu še tisto za marsikoga nehvaležno odgovori na vprašanja. No, to je to, eden izmed najbolj vznemirljivih trenutkov današnjega večera. Poglejmo, kdo so top 10. Neža Tavčar. Amadeja Teraš. Sanja Mihić.
Samanta Mihelić. Sanela Jolić. Sara Radulović. Ana Halužan. Katja Trdan. Urška Novak. Anja Kragel. Še en aplavz za Anjo Kragel. In poglejmo, kdo je še zadnja med top 10. Pia Sara Odlak. No, to je letošnjih top 10. Čestitke še enkrat vsem dekletom, vsem desetim, ki začenjajo tekmovanje v kopalkah že čez nekaj trenutkov. No, pa eden vidimo ta vroči del v kopalkah, pa še en vroči plesni uvod. Namreč z nami bodo svetovne prvakinje v show in street dancih iz lanskega leta in mednarodna prvaka v salsi Giancarlo in Maša. Aplavz. Summer jam, bronze skin and cinnamon tans. Whoa, this ain't nothing but a summer jam. We're gonna party as much as we can. Say hi to the sky.
salsa. Ahí nada más. Se armó la rumba por todo el solar. Caballero, que se armó la rumba por todo el solar. Con los rumberos vamos a gozar. Y con mi orquesta hoy lo vamos a poner a bailar. Mira que este negrito te trae candela. De solo no tengo nada, lo que traigo es madera. Giancarlo in Maša, wow, wow, en aplauz, si služite, vidi se, da sta fenomenalna, dvakratna, svetovna prvaka v salsi. Tako, drage dame, dragi gospodje, imeli smo jih 14, zdaj jih imamo samo še 10, seveda tekmovalk in več mesece so se naša dekleta, jaz jim pač tako pravim, ker so mi prirasla k srcu, pripravljali na današnji izbor, na finalni izbor Miss Universe Slovenije 2015. In sigurna sem, da imajo v dvorani podporo prijateljev in svoje družine. Je podpora tukaj? Ni podpora? Je. Skoraj sem se ustrašila. Tako pomembne, seveda, kot so današnje tekmovalke, so tudi naši člani strokovne komisije. Jaz jim pravim, ne samo žirija, ampak strokovna komisija, namreč vsi so kompetentni in strokovni vsak na svojem področju. Vesela sem, da so se odločili prevzeti to izjemno težko in naj poudarim nehvaležno vlogo, namreč oni so tisti, ki bodo izpolnjevali sanje ene izmed današnjih deklet. Če so pripravljeni, dajmo jih spoznati. Torej, člani strokovne komisije so Matjaž Bavdek, direktor MDS IT in predstavnik znamke New Lash za Slovenijo. Profesorica Jagoda Poropat Darer, predavateljica govorništva in poslovnih komunikacij na Zagrebški fakulteti za ekonomijo in management. Jožef Prosevc, lastnik podjetja Mabat Int D.O. Milan Sajovic, vodja hotelov Union Hoteli D.D. Paško Dodič, lastnik Zlatarne Dodič. Filip Romič, direktor podjetja Birajme. Petra Pahernik, direktorica Humanik Slovenija. Ninoslav Vidovič, direktor marketinga hotela Habakuk. Iris Mule, Miss Universe Slovenije 2002. Doktor Duje Ostojić, estetski kirurg. Robert Zakšek, predstavnik Pretiksa iz Kamanja.
Ante Rimac, direktor prodaje KIK Tekstilien Hrvaška in Slovenija. Dr. Ante Barišić, predstavnik klinike Svjetlost. Dr. Ante, jaz vas nažalost zelo slabo vidim, ampak to je zaradi moje kratkovidnosti, ne samo zaradi luči v dvorani, ampak se tako veselim operacijo v vaši kliniki v petek, da vam ne morem povedati. Vsi se mi že smijo in pravijo nekaj, ali potem boš videla kot sokol in ti ne bo dobro, da boš videla do konca dvorane. Hvala lepa, se vidimo. In gospod Vladimir Kraljević, lastnik licence Miss Universe Slovenije. To je naša strokovna komisija. Jaz sem izjemno vesela, da ste tako pisano mednarodni. Ne vem, če ste opazili, dragi moji, ampak da je žirantov ravno toliko kot naših deklet, torej 14. Jaz vem, da bodo podali izjemno strokovno in kompetentno oceno in izbrali resnično pravo kandidatko, ki bo zastopala barve Slovenije na svetovnem izboru. No, dekleta pa so že v kopalkah, vsi skupaj nesrpno čakamo, da jih bomo končno videli in vidimo se že takoj. Kot vidite, smo pripravljeni na prvi krog ocenjevanja in to tisti v kopalkah. Wow. Tekmovalke nosijo kopalke znamke Pretix in seveda obutev Humanik. No, v bistvu niso vam treba držati nazaj, zdaj, ko se bodo predstavljali in jim lahko ploskate in to zelo na glas in zelo bučno. Začnimo ocenjevanje s prvo tekmovalko. Z nami je Neža Tavčar. Amadeja Teraš. Samantha Mihelić. But when it's said and done, I'm owning it all. I know you think it's just rap, just this, just that. Right, nah, baby, this my life. Wanna have fun for a night? Then just Sanila Jolić. Sara Radulović. Co-headlining on tour with Enrique off in Casacampo, who would have thought Dike. Ana Halojan. You know I'm on this Ike. Don't do it much, but when I do, I'm gone. Don't take it all off, keep your heels and thong. I'm on me, that turns me on. Now just listen to the song and Katja Tordan. Urška Novak. Anja Kragel. Come on, baby, you know what it is. I'm on, let's go to the crib. And if you want, we can bring your friends. Come on, mommy, you know what it is.
In tia Sara Odlak. Pozdravite še enkrat najlepših 10. Najlepša hvala, dekleta. Ena izmed njih bo zagotovo postala nova Miss Universe Slovenije 2015 in bo začela živeti sansko leto svojega mandata. No, mlada dama, ki jo boste videli v teh trenutkih, je osvojila srca žirije v preteklem letu. Od takrat naprej se je življenje obrnilo popolnoma na glavo. Spoznala je ljudi, ki jih ne bi niti v sanjah, ogromno je potovala, dobila izjemno veliko število daril in sklenila številna poznanstva. No, danes se bo poslovila od svoje krone. Drage dame, dragi gospodje, pozdravite Miss Universe Slovenije 2014, Urško Bračko. Urška, pozdravljena. Kmalo boš predala svojo krono. Nehvaležno vprašanje. A imaš kakšno željo, kateri bi jo najraje predala? Vse punce so izredno lepe, pač vsaka posebej izraža neko energijo in karizmo, tako da ne bi se mogla odločiti. Veliko smo te spremljali v medijih, veliko si potovala, spremljali smo te seveda na socialnih omrežjih, kjer si kot mlada dama, profesionalka, seveda tudi zelo aktivna, čestitam. Ampak veš, kaj me zanima? Vem, da si veliko ljudi spoznala, veliko doživela. Kaj je tisto, kar je tebi ostalo najbolj v spominu? Definitivno Miami, svetovni zbor v Miamiju, ker sem res spoznala ogromno punc iz celega sveta, spoznavala njihove kulture, celotno njihovo življenje v Ameriki, to me je res fasciniralo. Verjamem. Trenutno študiraš komunikologijo. Lani si dobila lepo nagrado z ušemo v vrednosti 20.000 evrov za njihovo šolnino, ki jo lahko upravljaš po mojih podatkih, tudi MBA seveda, kjerkoli po svetu. Hvaležno. Si že mogoče razmišljala, kaj v tej smeri? Ja, definitivno. In sicer po študiju, ki ga sedaj upravljam, bom se odločila v smeri marketinga ali managementa. Urška, najlepša hvala za enkrat. Krono še obdrži nekaj trenutkov, takšne pol urce. Potem se ponovno vidimo in seveda želim ti veliko uspehov na tvoji poti. Vem, da imaš ogromno načrtov že za naprej in vem, da jih boš uresničila. Drage dame, dragi gospodje, tudi nova Miss Universe Slovenije, vem, da bo živela sansko leto njenega mandata. No, v tem trenutku pa še dva ocenjevanja oziroma dve ocenjevanji. Pred nami se pravi večerne obleke in odgovori na vprašanja. No, še pred tem pa, sploh ne vem, kako bi opisala, je urbana, je pop, je drugačna, je samo svoja. Jaz si pravim, da je simpatično, miniaturna in danes je v izjemno dobri družbi plesalcev Maestro. Tukaj je Eli. Yeah.
Če greš, prosim. Ponovno smo tukaj in pripravljeni na najbolj eleganten del našega tekmovanja. Tekmovalke se bodo predstavile v večernih kreacijah fenomenalne Vesne Spoza, ki jo pozdravljam, ki ti je tukaj v backstage-u. Na nogah je bodo imele prelepe sandalčke Humanik. Za make-up so poskrbeli vizažisti kozmetično-frizerskega salona Elixir in Yves Rocher, prizure pa so delo stilistov salona Miriam. No, meni seveda v tem trenutku ne prestane nič drugega, ko da najavim vsako posebej. Z nami je Neža Tavčar. Amadeja Terež. Samantha Mihelič. Sanela Jolič. Sara Radulović. Ana Halužan. Katja Trdan. Urška Novak.
Anja Kragl. In Pia Sara Odlak. Pozdravite še enkrat top 10 finalistk letošnjega izbora Miss Universe Slovenije. Drugo tekmovanja je v znanju ostalo le še pet. Katerih pet boste izvedeli, seveda, če boste ostali v naši družbi. No, še pred tem, med tem, seveda, ko čakamo na rezultate naše strokovne komisije, ki že guli svinčnike, kolikor vidim, pa bomo še pogledali, kako so se dekleta znašla na pripravah. Namreč bile so 4 dni v prestižnem hotelu Habakuk v Mariboru in se seveda nastavljale našemu fotografu v kopalkah znamke Pletix. No, še pred tem pa boste videli nekaj, jaz bom rekla, izjemno drugačnega, fenomenalnega. Z nami bodo namreč imitatori kralja rock'n'rolla Elvisa Presleya, in sicer so najboljši imitatori v Evropi. V njihovi družbi pa bodo vice svetovni prvaki v rock'n'rollu iz plesnega mesta. Pozdravite Sam's Fever! If you give me one sweet kiss, I'm on my own, on my baby. Ain't asking much of you. And just a bigger, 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 bigger love will do it. All right. And just a bigger, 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 bigger love will do it. Okay. And just a bigger, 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 bigger love will do it.
worldwide to infinity. You know the roof on fire. We gon' boogie, oogie, oogie, jiggle, wiggle, and dance like the roof on fire. We gon' drink and take shots until we fall out like the roof on fire. Now, baby, get my booty naked, take off all your clothes and light the roof on fire. Tell them, baby, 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 I'm on fire. I tell them, baby, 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 I'm a fireball. This way. I was born in a plane. Mama said that every word was on my name. I'm the best you've ever had. If you think I'm burning out, I never am. Walk this way. I was born in a frame. Mama said that every word was on my name. I'm the best you've ever had. If you think I'm burning out, I never am. I'm on fire. Potem, kako se dekleta zabavajo tukaj v zakulisju, ne bi rekla, da smo na kakšnem tekmovanju, kaj šele, da so dejansko ena drugi konkurenca. No, na ta veliki večer so čakali že nekaj časa in tistim, ki je uspel preboj med top 14, so se izjemno zabavale v hotelu Habakuk v Mariboru na krasnih pripravah. No, še vedno nas čaka tisti najtežji del, odgovor in vprašanja in samo pet bo imelo to priložnost, da bodo lahko na nje odgovarjale. Katerih pet boste izvedali zelo, zelo kmalo. Naj še pred tem najavim izjemno točko. Je moja prijateljica že juhuhu dolgo časa, skupaj so začeli glasbeno kariero in jaz sem vesela, da je še vedno ne samo del glasbene scene, ampak da je na vrhu glasbene scene, da je še vedno ohranila drugačnost in svežino. Z nami je Alja.
svet i sad. Ljubim da paru gaj na morje sve. Ljubizam je zdaj ko vem že čisto vse. Se potisali te zmerom vodijo prej. Tudi kadar se tiho slišim te, tudi kadar te nisem dotikaš me. Tvoja senca zapolni ulice, z okn božajo me vijolice. Ti potisali te sem že omenila. 14 finalistk je v sredini septembra uživalo v Mariboru, v hotelu Habakuk na prekrasnih pripravah. Vse ni bilo tako prekrasno, ni bilo samo lenarjenje, ampak so sledili razni fotoshootingi, pa razna snemanja na vsakem koraku, vaja, koreografije in tako dalje. No, poglejmo, kaj točno se je dogajalo na pripravah, takoj zatem pa boste lahko uživali še v eni resnično fenomenalni točki. Namreč letošnje svetovne prvakinje iz Presnega mesta so naslov seveda prinesli v Slovenijo. V street in show dancing so seveda blestele in tokrat bodo z nami v koreografiji Kleopatre. But I can't make them stay. At least that's what people.
Dobrodošli nazaj v dvorano Grand Hotel Uniona v Ljubljani in seveda pozdravljamo vse, ki ste prišli na izbor Miss Universe Slovenije 2015.
Napetost je velika, saj bo samo 5 od 10 finalistk, ki stojijo seveda za mano tukaj na odru, imelo priložnost, da bodo odgovarjala na tista nehvaležna, težka vprašanja. Sigurno vas zanima, katerih top 5 je to? Poglejmo. V top 5 pozdravljam prvo tekmovalko in to je Samantha Mihelič. Naslednja je Ana Haložan. Tretja je Katja Trdan. Predzadnja je z nami Urška Novak. In še zadnja v top 5, Anja Kragelj. Torej pozdravite top 5 tekmovalki zbora Miss Universe Slovenije 2015. Dekleta, čestitam. To je zadnji krog ocenjevanja, ki bo odločil o tem, seveda, katera izmed vas bo odnesla domov laskavi naziv in krono Miss Universe Slovenije 2015. Strokovno komisijo prosim, da ne poda ocene, dokler se na odru ne znajde še zadnja tekmovalka. Dekleta, če ste pripravljena, srečno. Prva je z nami, Samantha Mihelič. Hvala, Samantha. Ali meniš, da v tem obdobju, ko je težko najti zaposlitev s kakršnokoli šolo, ima izobrazba na fakulteti sploh kakšno korist? Dobar večer vsem skupaj. Jaz mislim, da je izobraževanje zelo pomembno za vsakega posameznika in s tem pridobi več priložnosti za kakšno novo delo. Najlepša hvala. Naslednja, ki bo odgovarjala na vprašanje, je Ana Haložan. Si prebrala? Dobro. Imaš 30 sekund časa in lahko daš kakršenkoli na svet našim politikom. Izvoli. Jaz mislim, da je v Sloveniji kar problem z delovnimi mesti. In s tem bi pač poudarila, da bi se sama politika in vse malo bolj pozanimala za cel narod in da bi bili vsi zadovoljni. Hvala. Čestitam, Ana. Jaz bi rabila vsaj pol ure, da odgovorim na to vprašanje, pa ne bi bilo dovolj. Katja Trdan je naslednja, ki bo odgovarjala na vprašanje, ki se glasi. Hvala. Nedavne analize kažejo, da so tako imenovane selfie fotografije med mladimi in postavljanje leteh na socialna omrežja pravzaprav zelo bolano narcisoidno obnašanje. Ali se strinješ s tem? Najprej lep dober večer vsem skupaj. S tem se ne strinjam, saj menim, da to ni narcisoidno obnašanje. Menim, da je to normalno, ampak do določene mere. Hvala. Hvala tudi tebi. Urška Novak bo izvlekla svoje vprašanje. Pogosto se soočamo z vprašanjem, kaj se lahko moški naučijo od žensk. No, mene zanima, kaj se lahko ženske naučimo od moških. Lep večer vsem skupaj. Ženske od moških. Mislim, da bi se lahko naučile mogoče moške samozavesti, kar se tiče karijere in pa, da bi se prej zrihtale kot ženske. Hvala lepa.
In še Anja Kragl. Poglejmo, kakšno vprašanje čaka njo. Hvala. Če bi lahko maknila ocenjevanje v kopalkah na izboru za Miss Universe Slovenije, bi to storila in zakaj da oziroma zakaj ne? Dober večer. Ne, po mojem mnenju ne, ker še vseeno se tukaj vidi skrb za telo in zdrav način življenja in pa vseeno je to lepotno tekmovanje. Hvala, res je. Ja, nocoj smo imeli na našem odru 14 tekmovalk, ostalo jih je še 5 in sicer tiste se bodo potegovale za krono Zlatarne Dodič. Odgovori na vprašanja in prav tako vse, kar je naša strokovna komisija videla nocoj, bo vplivalo na njihovo zadnjo odločitev. Smo pripravljeni, strokovna komisija, zdaj vas čaka težko delo. In prosim komisijo, da bo da svoje ocene za prvo tekmovalko. Z nami je Samanta Mihelič. Ana Halužan. Katja Trdan. Urška Novak. In Anja Kragl. Ena od teh deklet bo nocoj začela prekrasno tekmovanje v vlogi Miss Universe Slovenije 2015. Čez nekaj trenutkov bomo torej razglasili zmagovalko, ampak ne še čisto takoj, namreč zdaj čas, da si pogledamo naše sponzorje. Begging, I'm on my knees. I wanna be needing your love. I just wanna be deep.
sugar sweet. Don't let nobody touch it unless that somebody's me. I gotta be a man, there ain't no other way. Cause girl, you're hotter than the Southern California day. No makeup on, that's my sugar. Še čisto, čisto malo časa nas loči do seveda predaje z naziva in kronanja je najlepše, se pravi, dobili bomo novo Miss Universe Slovenije 2015 in zagotovo bo ena izmed teh petih deklet od doma odnesla naziv. Dekleta, ste kaj vznemirjena? Malo. Ja, ful. Kakšne so vaše napovedi? Ne vem, katero bo zmagala. Jaz tudi ne vem. Naj zmaga tista, ki si to zasluži. Tako je. Prišli ste do top 5. Zanima me, kaj vam je rojilo po glavi, ko sem dejansko prebrala vaše imena? Živčna sem bila zelo. Nisem pričakovala tega. Jaz pa sem čula samo moja navijača. Bravo, tudi to je dobro. Še eno vprašanje. Ste imeli kakšne psihofizične priprave? Imate kakšen recept, kako se znebiti treme? V bistvu nisem imela, edino, kar sem poskrbila za telo. Najboljše, da se kar soočiš s tem in je to to. Tako, ja. Vržejo te v vodo in zaplaveš, drugega ni. Tako zagotavljam vam, ena izmed teh petih bo domov odnesa krono in bo nova Miss Universe Slovenije 2015. Zdaj. Malo še. In tem trenutku resnično prosim za en velik aplavz. V naši družbi bo Pleja iz My Hometown Veleja, Sixpack Čakur. Ko te vidim, pobarvaš mi dan, jaz pa sam ne znam, ne upam, si priznam, yeah. Kmalu pride ta moj dan, ko najdem prave tipke in na njih zaigram. Prvič videl, sem se mal pokakal, zaklenil se v WC, bom rajš tam počakal. Šel na telefon, preveril tvoj profil, ugotovil, da si ženska in pol, ki ima stil, jo. Mal se zbral, vodo spustil, dal friend request in roke si umil. Čez eno uro se pripravil na napad, 3, 2, 1, čak. Kaj zdaj to, kdo je zraven nje? Fotel, brat, frajer, ne. Stari veš, kak bi jo pa zdaj za pejco, kdorkoli je že, ful ma srečo. Ko te vidim, pobarvaš mi dan, jaz pa sam, ne znam, ne upam. Si priznam, yeah. Kmalo pride ta moj dan, ko najdem prave tipke in na njih zaigram. Ostal sem najbrž videla, da sem se malo usral. A nisti on, ko je skos na televiziji. Ma to je magnifiko pa dobe, ker blizu si. No, ne, kar se tiče financ. Samo ne isto kao, ko jaz, kao bosanc. Okej, pa pustimo zdaj to. Kdo si pa ti? Maš plave oči.
za švico full. Čukur, six pack čukur. Daleč od James Bonda, sam polagam pa hitrej ko Alberto Tomba. Ko te vidim, pobarvaš mi dan. Jaz pa sam, ne znam, ne upam, si priznam, yeah. Kmalu pride ta moj dan. Ko najdem prave tuke in na niza igram. Daj prit, večer se začne, ko zaslišiš dale hit. Potepeljem na trip med zvezde, strano zaviste in leve scene. Pa ne mislim fancy hotele, kar bi si se druge bejle želele. Ti nisi taka, dej mi čas, prave bitke, face na glas. Ko te vidim, pobarvaš mi dan. Jaz pa sam, ne znam, ne upam, si priznam, yeah. Kmalo pride, ta moj dan. Ko najdem prave tipke, na niza igram. Ko te vidim, pobarvaš mi dan. Jaz pa sam, ne znam, ne upam, si priznam, yeah. Kmalo pride ta moj dan. Ko najdem prave tipke in na niza igram. Urška Bračko je vsekako lahko velik vzor svoji naslednici. Lansko leto je bila okronana za Miss Universe Slovenije, torej za leto 2014, in seveda sigurno vas zanima, kako je potekalo njeno leto v tej vlogi. Poglejmo. Color of my blood, you're the cure, you're the pain, you're the only thing I want to touch. Sem Urška Bračko, Miss Universe Slovenije 2014. Moje leto kot Miss je bilo zelo zaposleno. V času mojega naziva smo veliko potovali. Obiskali smo številne prestolnice, kot so Beograd, Pariz, New York. Največja nagrada zame pa je bil odhod v Miami, saj sem si že potovanja čez dužo dolgo želela. Tam sem spoznala številne punce iz celega sveta, s katerimi smo še sedaj ostale v stiki. Spoznala sem tudi Donalda Trumpa, kateremu sem zelo hvaležna, da nam je omogočil tamkajšnje bivanje in pa poskrbel za našo varnost vedno in povsod. Spoznala sem tudi televizijskega mogotca Williama Levija in pa številne druge glasbenike in televizijske voditelje. To je bila zame ena najlepših izkušenj, ki mi bo zavedno ostala v spominu. Zato sem izredno hvaležna celotni Miss Universe organizaciji v Sloveniji, in sicer zakoncema Kraljevič, in pa PR-ovki Kali, ki so mi lajšali delo skozi celo leto. Spoznala sem svet na čisto drugačen način. Spoznala sem ljudi, ki bi jih drugače gledala preko televizijskega ekrana. In pa dobila številne izkušnje, ki si jih nikoli ne bi zamislila. To mi je bila nekakšna odskočna deska, ki mi bo pomagala v prihodnosti. Svoji naslednici želim, da ostane takšna, kot je. Da naj uživa v svojem letu in ga izkoristi po svojih najboljših močeh.
Prosim, pozdravite Urško Bračko, Miss Universe Slovenije 2014, ki se bo še zadnjič sprehodila po našem odru s krono Miss Universe Slovenije. No, letošnjo razglasitev bomo začeli z dvema lentama in nazivoma, na katere ni imela kakršnega koli vpliva naša strokovna komisija. Miss fotogeničnosti so izbrali oboževalci na uradnem Facebook profilu Miss Universe Slovenije in Miss simpatičnosti so izbrala dekleta med sabo, torej Miss fotogeničnosti in simpatičnosti. Najprej poglejmo, kdo je Miss fotogeničnosti. Katja Trdan. Lento ji bo predala gospa Petra Pahernik, direktorica Humanika. Hvala, Katja. Zdaj pa še mi simpatičnosti. Naše tekmovalke so glasovale takole. Letošnja mis simpatičnosti je Danijela Zagorščak. Lento ji bo predala prekrasna kreatorica Vesna Spoza, ki je skrirala vse te prečudovite obleke, ki jih mi nosimo na odru. Hvala, Vesna. Napetost narašča in zdaj trenutek, na katerega smo vsi čakali. Rezultati so tukaj. Preden razglasimo letošnjo Miss Universe Slovenije, čestitam še enkrat seveda vsem našim 14 finalistkam, ki so si priborile to čast, da so lahko danes bile na tem prekrasnem odru. Vsekakor se izjemno zahvaljujem strokovni komisiji, vsem 14 članom za vašo izjemno pridobitev in razglasitev, ki jo bomo slišali že čez nekaj trenutkov. Seveda zahvala vsem našim nastopajočim, ki jih je bilo ogromno in nenazadnje zahvala vsem, ki ste kakorkoli pomagali pri letošnjem izboru Miss Universe Slovenije 2015. Najprej druga spremljevalka. Druga spremljevalka Miss Universe Slovenije za leto 2015 je Anja Kragel. Lento ji bo predal dr. Ante Barišić, predstavnik klinike Svjetlost iz Zagreba. Hvala. V primeru, da letošnja Miss Universe Slovenije iz kakršnega koli razloga ne bo mogla opravljati svoje obveznosti in svoje dolžnosti kot Miss Universe Slovenije 2015, bo to njeno nalogo seveda prevzela prva spremljevalka. Ja, se je že zgodilo. Poglejmo, kdo je prva spremljevalka Miss Universe Slovenije za leto 2015. Urška Novak. Lento ji bo predal gospod Ninoslav Vidovič, direktor prodaje in marketinga Terme Maribor. Hvala.
pripravljene? Poglejmo v roke, katere gre letošnja krona Miss Universe Slovenije 2015. Tako, to je trenutek, ki smo ga res nestrpno pričakovali, zato vlečem. Prosim resnično za en velik, velik aplavz za novo Miss Universe Slovenije 2015 in to je Ana Haložan. Hvala, tako lepo je vzela oder in sicer njeno lento, ki jo je pravkar dobila, ji predaja Marija Periš, vodja marketinga na ZŠEM-u. In seveda še glavna nagrada ZŠEM-a bon v vrednosti 20 000 evrov za šolnino na ZŠEM-u za dodiplomski ali podiplomski študij. Ana, čestitamo ti in seveda želimo ti veliko uspeha na svetovnem tekmovanju, ampak se veš, nič ni brez krone, le to ti bo predala Urška Bračko, Miss Universe Slovenije 2014. Ana, želimo ti veliko uspeha na svetovnem izboru, ki je že pred vrati decembra. Ne bomo ti še izdali lokacije, naj ostane skrivnost, bo pa lepo presenečenje. In dragi moji, jaz sem vam obljubila, da bomo danes tukaj uresničevali sanje. In tako je, uresničili smo jih ne samo Ani Haložan, uresničili smo jih, upam, da tudi vam in ne nazadnje, tudi moje so se danes uresničile. Želim vam še naprej lep večer, želim vam, da se ne omejujete pri vaših ciljih in da sanjate in res sanjate na veliko. Moje ime je Kali Kolonič in vse vas lepo pozdravljam. Vidimo se naslednje leto. Tell her everything.